mogoče jaz tukaj, ker jaz zdaj o Zoranu ne vem praktično nič. Sem pa slišal, da ima zelo tako neke grobe pristope, ampak mogoče ravno iz tega to izhaja, ker je ravno to, ker je mogoče direkten, ker ne špara svojega pacienta ali klienta, ali kakorkoli temu rečeš, ker ga smatra kot nekoga, ki je sposoben in tazga dialoga in nekaj tazga prenesti, da nam ni treba hoditi okoli 3 ovinkov, pa nekaj se. Ja. Mislim, on se verjetno, ne vem, kaj bi bilo grobega, grobo, ne vem, kaj ti človek je to rekel, mislil z grobim, kaj to sam Zdaj se definira prav po svoje. spomnim, kdo je to rekel, ampak tako iz enih 2 koncev sem slišal, ampak ni bilo pa to nobeno strokovno mnenje, ali pa kaj tazga. Ja, no, mislim, on je izredno, on je človek, ki razume ustroj človeške duše, ki ima ogromen izkušenj, ne rečem, da je popolna in da ne svali ali pa da ne vem gor in dol, ampak v glavnem jaz mislim, da zelo dobro ve, kaj počne. Se pa seveda strinjam, da provocira trenutke kdaj, da predvsem ne ugaja ljudem, ne trudi se ugajati, tega momenta sploh nima, kar je za nas sploh čudno, da rečem za to slovensko okolje nekako. Tako da ja, lahko zmoti marsikoga z marsičem. In to si delala potem vzporedno, ko si pa bila že v tem prostem poklicu svetovalke. Ja. To si bila takrat svetovalka za Simobil, še za kakšno drugo firmo? Ne, začela sem tako, v bistvu, če bi me vprašal, kateremu recimo človeku sem, jaz sem imela več teh, ponovadi so bili moški, ali pa izključno so bili moški neki, v tem smislu, da so neki mentori, da rečem. A veš, sej to ni nič takega, pač se mi zdi, da ima vsak, če to pripozna, moraš biti tudi malo odprt, pa da to vidiš, nekoga, ki te malo vzame pod perutničko, ali pa kar reče, v tebi nekaj vidim, pa te malo suportira, Ja, sigurno, imamo vsi to. Skozi življenje imamo sigurno, se ti naniza neke mentore, zdaj si jih pripoznal, pa koliko si od njih dobo, je pol druga stvar. Ne unika se ti, ki jih imaš uradno, pa včasih tudi te so kvalitetni, ampak včasih se pravi spregledamo, ljudje velikrat ne vejo. Jaz sem bila sem štekala to, kdo v meni nekaj vidi in sem tudi se potrudila pol in sem, ampak recimo, če tako zdaj karikirano prosim rečem, če sem bila čisto huda, po življenja unga, in sem bila, je bilo meni tudi tako malo valjda vidi v meni, mislim, če se pohecam, se znam 3 jezike, mislim, kva ne bo zdaj v nezavest padel, tako hecam. Ampak ko sem bila jaz v bistvu v tej stiski življenjski, na nek način, ali pa se nisem vedela, da sem v stiski, ali pa nisem bila on the top of the world, po odhodu od popa in se iščem in ne vem kaj in moja duša je ranjena in burnout in mislim. Sem potem srečala Dejana Turka, s katerim sva delala na McDonald'su sicer, še na sofu, na zadnji sof sem še šla, ali nekaj tako v glavnem. Mišljeno je bilo, da ne bom nič delala, pa prav Dejan, kaj pa ti zdaj? Res ne boš, nisi več na popu in tako naprej. Ne sem rekla, prav, kaj pa boš, kaj ti, nimam pojma, mislim, res ne vem. Jaz nisem skrivala, da nimam nobene agende, da odhajam brez, bilo malo čudno to, kako zdaj, in se to malo pogovarjamo in jaz rečem, a veš kaj, zdi se mi, da bi jaz, kaj znam, da bi jaz to lahko kje počela, tako komu malo svetovala, ampak jaz to mislim, da ne moram prodati, ne vem, direktorju marketinga, ker zakaj bi on hotel mene, če on ne razume, da jaz samo dobro hočem. Sem izhajala iz sebe, da sem jaz direktorica marketinga. Pa da me vzame mene, mislim, prvič, kje bo imel budžet in drugič, če bi mi pa direktor ga naštelo, razumeš, bom pa na bojni nogi, ker sem jaz ogrožen. Jaz imam malo problem s konceptom, kako to prodati, to moje, v bistvu tisto, kar res mislim, da znam. Ampak sam ne vem, kje bom, saj tako da ne vem, ne vem, kva bom, ampak takole, en CEO me bo mogel najti, pa reči, tebe rabam, In se tako poslovimo, in čez 2 meseca on postane CEO, kar je že takrat vedel.
In ker me je verjetno, ker me je poznal in je bila tam neka te gospe, s katerim sem danes še v zelo prijateljskih odnosih in se vzdržujemo stike, a ne. So bile to neke dame, neke porodniške, v glavnem ni čisto sodeloval ta komunikacijski balonček, tam notri recimo bile ni čisto funkcioniral in je on želel, da nekdo to malo poveže, da se to vzpostavijo neke stvari in tako naprej. In to smo pa zelo uspešni delali, med drugim pa tudi ta projekt za Lenko Remisli in tako naprej. To je bil čisto vsebinski, ampak drugače bolj te odnosni. No. Tako da Dejan Turk je v bistvu od vseh, in vsem hvala za bil za vsakega znala zdajle povedati, ampak Dejan Turk je bil tam v momentu in verjel, a veš, marsikdo je imel izkušnje iz tega, kar sem jaz pol počela, dokazane s papirji, ne vem, nekaj, ampak on je vseeno meni dal to priložnost in verjel, da jaz to lahko dobro spilem. Amazing. Ja. Tako, mislim, forever bom, veš, hvaležen. Ja, to pa je. No, ampak to ni padlo z neba, to je sigurno pač poznal te odprej, vedel je tvoj performance, to in te vklopil. Ne, noč ni šenkanje, nisem rekla, da je karkoli šenkala, ampak da ne, vse ampak tako, mislim, ni iz comfort zone, mislim, pač poliži zaupanje v nekoga, ki nima track recorda zero. Ima track record v teh vlogah, ne pa kot svetovalec. Mislim, to so dve različne stvari. Ja, vem. Vem, ampak po drugi strani si pa le imela toliko tega track recorda pa teh vlog, da mene ne bi smešen, ko grejo za svetovalce že kakšni kar pri 25 letih. To je tako. So že taki svetovalci, da kate trga. Veš, koliko je executive coachov pri 25? Ja, no. Do tega sem jaz malo skeptičen, recimo temu milo rečeno. Medtem, ko nekdo s takim track recordom, s takim to, pa verjamem, da lahko iz neke take pozicije res nekaj da. In to je videl, očitno je pa tudi to potreboval. Ja, sigurno. No, ampak to je nekaj, kar mogoče neka, jaz jo čutim, ali pa se veš, nisem jaz bila vajena biti ranljiva, če sem bila zmeraj on the top of the world. To je bilo zdaj zelo vidno in jasno, da jaz nimam plana zase, da veš. Razumem, meni se zdi vse, ponovno, ne charity, ne da je on Boga, pa da ti bom dal. Sploh ne, z vsem in zelo poslovno in tako naprej, ampak verjetno jaz ne morem, da bi kar v isto kož dala to šanso, kot vse ostale šanse, ki so mi jih ponudili ljudje in sem jih zaslužila in jih oddelala, nič ni kle, nobenega minimiziranja mojega dela tukaj, ampak takrat je bilo verjetno to res tako. A ti je bilo to, se to ti je morala pa biti v tem mindsetu zanimiva izkušnja, da si lahko tudi ranljiv in da kljub temu svet te ne potepta kot valar, ampak da se... Ja, verjetno je bilo to začetek dojemanja tega, takrat to ni bilo še jasno. Takrat je bila ranljivost povezana prej s sramom. Si šibek, si beden, pusi. Man up. Ja, seveda. Be strong. A se ti je ta vloga, se pravi v tej delavnici si nas poznala s tem vlogam, se pravi, easy you, please me, be strong, work hard, ne vem, kjer je še, ne? So še kakšne? A se ti je ta vloga, ki je menjala skozi čas? Verjetno ja. Jaz sem takrat zase ugotovil na tvoji delavnici, da meni dejansko se je menjala. Tako, vedno kaj nečesa ohraniš, itak ni samo ena, ampak tako, kjera pa poglavitna se pa sigurno ja, lahko da bolj se izrazi ta neka notranji, glede na kontekst, sigurno, ampak to so vse neke zgodaj priučene avtomatizmi nekako, in neke
zdaj jaz ne bi rekla, da spreminjamo, zdaj generalno, ne, kaj z njimi počnemo. Mislim, da ne moramo to spremeniti ali pa se posloviti čisto, ali pa tako vsaj jaz ne verjamem v to, ampak se pač naučimo ne tako črno-belo gledati, ne, sprav, ali sem on the top of the world, ali sem pa loser, ki ni vreden, ne, sprav, kje je tukaj, ne, kako lahko jaz prihajam nekje, da uporabim te dobre stvari nekih notranjih porivov, ne, če govoriva be strong, se pravi, da si najjači, da zdržiš, da vstaneš, da paš, ne, pa rabiš zmerje, ne, se pravi, vse to je best point, ne, sprav, ne. Ko ti ugotoviš, ko to je neosveščeno, pač to si vedno tak v vseh situacijah in to je naporno. In če znaš upravljati, pomeni, da si veliko bolj avtonomen, veliko bolj svoboden v tem trenutku, v tem smislu, da rečeš, ok, a res moram. Ne, vse je v redu, vse ni ka danes, v bistvu s tem, ko je večkrat ranljiva, je tudi mehkejša, je tudi bolj empatično čuteča do sebe in do drugih in tako naprej. So prav neke lepe dimenzije pridemo, ne samo to, da si pusi, ki si, ne vem, neki, ki ne stisneš še mala, ne, jebeš ti to, da te tetiva boli, dajmo še mala, ne, dajmo pa še ti stisne tiste 3 kilometre, ne, pač danes ne bi, ne. No, ker tebe je dejansko ta študij spremenil. Jaz te poznam zelo kratko obdobje, ali bolj, ampak tebe res spremenil, pa težko bi rekel, ne moreš reči, da si ratala bolj mehke, napačen izraz, ampak bolj senzibilna, bolj mogoče tudi tolerantna, bolj zavedna za okolico in so te reakcije veliko bolj take mehke kot, ne vem, kaj bi bilo, če bi hišo zate projektirali 15 let nazaj, hudo. Mogi trepa v redu. Hudo. In ti si pol tukaj pelala. Trepo je v redu, zato ker nešljivi pet. Ja, nešljivi pet. Tako šmela pa ti. Ja, vem, to je pa stara šmela. Se vem. Ampak, in ti si pol usporedno študirala to pri Milivojeviću in bila svetovalka na Simobilu. To sem prej vprašal, si še za koga pol to isto vlogo igrala? Ja, jaz sem potem delala. Se pravi, jaz sem tam v bistvu delala vsebinsko sem, ok, v glavnem, da nam zdaj šla v to. Skratka, tekom sodelovanja sem 6 let z njimi delala. Simobilom. Se delila in v različnih vlogah in ker smo dobro zgodbo peljali, se mi zdi, da moram se enkrat z Dejanom usest. Pa ne zdaj kaj dol v Bel. Mislim, če ni zdaj, ne vem, se pravim, žal se zelo malo, ampak enkrat se moramo usest, mene zanima, kdaj bi bil pa res ta pravca, da bi šla, tako se mi zdi, da 1-2 let prej bi bilo veliko boljše za vse nas v tem smislu, ker veš, zunanje svetovalske je tako upeta, sem zelo upeta, in v bistvu s premali izkušnjami, tudi jaz takrat, mogoče smo malo dolg vlekli, no, kakorkoli, skratka, jaz sem tekom študij z njimi v nekem trenutku pač ugotovila ugotovila, da v bistvu vsebinsko nimam tistim ljudem tam kaj dati, da nisem jaz nič drugačna v razmišljanju, pa nimam nobenih prednosti, kar se tiče razumevanja, ne vem, brenda, tega marketinga, o kontraja, se pravi. Se lahko učim od njih, se pravi, da pa imam prvič zunanji pogled, seveda luksus zunanjega sodelavca, ampak tudi neke razumevanja vsem, kako to in da to je koristno za Simobil takrat in za te oddelke, v katerih sem sodelovala. Tako jaz vidim. In tako da sem rekla, v bistvu ti sploh nimaš veze z marketingom, se tudi brez veze, da sploh govoriš o kakšnem marketinškem svetovanju ali pa ne vem, building the brand ali pa ne vem, nekaj, sploh ti imaš to drugačne. In sem si pol zelo počas, sem pol tudi naredila certifikat za coacha, prizoren tudi, in sem si pol, sem rabila leta, da sem si upala reči,
ljudem, če sem vprašala, kaj pa ti delaš na coaching, ne no. Ker kukar kva, mislim, a to upaš reči, mislim, a veš, nisem tako mal, ne. No, tako da sem pol sem pa delala zelo zanimive stvari. V različnih podjetjih, nikoli več tako zelo intenzivno, mogoče zelo intenzivno, pa tako malo vpeto v ustroj podjetja v Zavodu za transfuzijsko medicino, ne boš verjel. Zelo zanimivo sodelovanje. V pogled to sploh v ta del, ki ni, ki ni gospodarski in tako naprej, sploh zavod in tako, mislim, wow, super, the best. Skratka, hmalo sem pogruntala, da je to sicer čist v redu, ampak da je domet pomoči ali pa tistega, kar jaz vidim, kar bi se dal, ampak veš, to je tako malo kakor z državo, po mojem. Ali si izredno tako lepo, zdaj pa dosta, mislim, zdaj pa ti se z njim usedel in se, razumeš, tako bi bilo super, mislim, da bi, če bi bilo tako malo. Jaz vidim, kva se bo, ali pa tako, a veš, če bi z otroki to lahko tako, ampak seveda to tako ne funkcionira, ljudje imajo svoj tempo in tako. Tako to se počasi premika, včasih tudi kaj ne gre, ljudje tudi ne razumejo vedno dobronamernosti, bodi si ti slabo speleš komunikacijo, bodi si, to je toliko ljudi, pa na koncu ne morejo oni tega, mislim, ne more biti to večno samo dobro, in sem videla, da je nekako torej, pa to, kar si uprava želi, pa kaj ona misli, da se bo zgodilo, pa potem, ko ti dejansko z ljudmi v spodaj začneš delati, pa ko vidiš, kaj si oni povejo, pa kva ne vejo, pa kako vidijo, pa kva ti vidiš, pa to so posebni izzivi, da rečem, to vrstnega dela. Prav, kar danes več ali manj počnem, je tako, da v bistvu coacham ljudi iz podjetja, da sodelujem s podjetji, ki jih pošiljajo v coaching, se pravi individualne, ta executive level več ali manj, in delamo mi 1 na 1 in ne hodim v podjetje, razen kakšne delavnice, v tem smislu. Skratka, to neko spremembo korporativne kulture, kar smo se šli na Simobilu, pa še nekje v kakšnih drugih podjetjih, to pa praktično ne počne več. Vprašanje je tudi, če se to sploh dela še na ta način, kakor smo mi takrat, če to sploh. Jaz sem tukaj tudi ne spremljam niti, kaj drugi počnejo, moram reči, sem kar malo v svojem bablu, ker danes, meni je bil cilj hitro prijeti meni je bil cilj v bistvu vseeno delati s tem, kakor sem začela, če sva rekla, da sva rada imela psihologijo, če sem jaz rekla, sem se rada z ljudmi pogovarjala in v bistvu je to, iz česar danes črpam v bistvu zadovoljstvo, da se v bistvu z ljudmi 1 na 1 pogovarjam, bodi si kot coach ali pa kot psihoterapeut. Ampak se pravi, zdaj, če skočim na zdajle, zdaj delaš ti se pravi na 2 področjih. Eno so te psihoterapije, drugo so pa coachingi. Ja. Lahko zakomplicirava, glede na prihajajoč zakon, v tem smislu psihoterapija, se pravi, to je zdravljenje, kar bomo šele videli z zakonom, kaj to bo, pa kakšni bojo pogoji in tako naprej. Potem je tukaj svetovanje, to je, se pravi, če bo ostalo psihoterapija v rokah medicine, potem bojo oni zdravili, mi bomo pa svetovali. Ja, ampak ti imaš, si rekla, narejen tudi kaj že Freudovo, še nekaj. Kaj si to še naredila? Sigmund Freud univerzo. Sem naredila, absolvirala sem 5-letnikov. Kje je to? Kler na Trubarjevi. Tukaj? Ja, to je Dunajska in tukaj je pač ekspozitura njihova je v Ljubljani. Sigmund Freud univerza? Ja. Kaj 5-letnikov? Ker to se pa še spomnim, ko smo snovali hišo, da sem pa tja si imela pa ti neki izpit. Ja. To sem... Ja. To moraš biti. Ja, resen študij. Ampak izredno zanimivo je. No, ampak to ti da verjetno nekaj cilj. Da na glas povem, ker to pa zdaj terapevtsko rabim. Ja. Ok, dobro. Ja, ta zakon, to sem nekaj ujel, da se nekaj spreminja, pa da zdaj ne bi bil kar vsak šarlatan, psihoterapeut pa nekaj, ampak zdaj jaz bi si rekel, da toliko kot imaš ti tega narejenega, vse imaš nekaj čitabe priznane, da bi lahko to, ampak seveda, ja. Kaj drugače bo pa to svetovanje? Mislim, lahko, če recimo ena izmed variant je, da bojo smeli psihoterapijo upravljati ljudje, ki imajo bodisi klinični psihologi, nekdo, ki je bil ima torej psihologijo narejeno in potem modaliteto v tem smislu, ali kakršnokoli to medicinsko ozadje. To se pravi, da je potrebno medicinsko znanje za razumevanje
psihe in v smislu zdravljenja psihe. Ne? Kar je zelo res, če bi imeli mi kot psihoterapeuti upravka samo z ljudmi, ki imajo v tolikšno meri okrnjeno funkcionalnost, da rabijo, mislim, v končni fazi na koncu tudi institucionalno ali drugo vrste zdravljenja, ali pa medikamentozno, ali pa ne vem, kakorkoli. Skratka, mi iz prakse pa vemo, da ljudje prihajajo iz raznih razlogov in da mi rabimo, kaj je meni bistvo moje edukacije, kaj jaz moram vedeti in zakaj se jaz izobražujem, ali pa zakaj se mora na začetku nekdo, ki vstopa v ta poklic, izobraziti v toliko, da ne dela škode, se pravi, ni vsaka ura tista, da ti blazno korist narediš, ali pa na začetku seveda, ampak da ne delamo škode, to je eno, to je malo higienika, in drugo seveda, da mi prepoznamo, kje je naša omejitev, kdaj je tisto, ko je treba mogoče tega klienta napotiti, da postane pacient mogoče pri psihiatru, da imamo mi toliko razumevanja psihopatologije in v bistvu tudi tega psihiatričnega razumevanja, ker imam pač po njihovih diagnostičnih kriterijih in tako naprej, da mi rečemo, ok, v redu, tole jaz ne zmorem, tole jaz nisem bodi si usposobljen ali pa izkušen ali pa ne vem, kakorkoli. To je ena zadeva, ali pa nasplošno, da seveda imaš toliko odgovornosti, da si stalno pod supervizijo od nekega kolega ali pa mentorja, ki ima toliko in toliko izkušenj, da te spremlja, da on tebi pomaga. In to mora zakon urediti. Ja. Sprav, če zdaj povem za vse ljudi, ki bojo tole poslušali, če se boste odločili, da je iskati psihoterapeuta, dajte preveriti, če se supervizira. Meni je to velik pokazatelj. Se pravi, ali on razume ta del, da potrebuje mislim, to zdaj verjetno nekemu laiku nič ne pomeni, kaj je supervizija, pa kaj se tam dogaja, ker ampak mislim, kaj se tam dogaja. To je kaj, da v bistvu ti kot v vlogi ne pacienta, ampak ti k njemu hodiš. Ja, seveda. V tem smislu, se pravi, lahko je čisto neka konkretna zadeva ali napotek, v smislu literature, da neke stvari, ali pa imam konkreten ta problem, ne vem, takole sem se lotila, ali pa ustavili se mi, rabim tole mi gore dol, ampak seveda mi nismo roboti, mi prinašamo v ta prostor, terapevtski prostor, tudi sebe in se lahko bolj, ko imamo osveščeno, kaj se dogaja, zakaj so določene tematike, mislim, lahko, mi temu rečemo, pač, zakaj se odzivamo na določene tematike na nek način, ali pa se zelo mogoče razburimo, ali pa nas zelo prizadene, ali pa zelo čutimo, ali pa, mislim, to so razne stvari se tam dogajajo, ker sta dva človeka tukaj in bolj ko. In ni namen, da mi iz sebe izhajamo, ko delamo z ljudmi. Ker to delajo prijatelji. Ja. Mislim, mi moramo imeti to ozaveščeno in včasih je ravno supervizor tisti, ki reče, pa zakaj misliš, ali pa ne vem, danes sem imela recimo supervizijo, pa delam recimo tudi partnersko terapijo, pa je bilo potem neka tematika, pa te konflikti in ta atmosfera, ki nastane med dvema in gore dol, na kar sem jaz močkan senzibilna za to, oziroma pa sem neko problematiko o tem predstavila. Smo potem recimo govorili tudi o tem, kaj to zame pomeni, v tem smislu, kaj se z meni pojavlja, ko sem v stiku, sprav v službi, v tej atmosferi, in zakaj, kako jaz to prebrodim in tako naprej. Mislim, to ne narediš sam. Ja, zdaj, kaj to govoriš. Si rekel tok ali to? To. Okay. Ne toliko, to. Ne vem, bi si še zapisal, ker se mi pojavlja, več, kaj poveš, več vprašanj. Recimo eno, omenila si, da imaš tudi partnerske terapije, a si tako prav specializiran na kakšen tip drugače, ali ena na ena, ali partnerske, ali kaj drugega. Kaj recimo bi rekla, da je tvoja
specialnost. Aha, specialnost. Ali pa ne vem, ali pa kaj ti najbolj sede, ali pa kaj te najbolj izpolnjuje, ne vem, so to ravno, no, ja, tako, ja. Jaz nisem specializirana, kar vem, da ne počnem, je ne sprejemam mladostnikov in otrok in tudi nekako mogoče ljudi tam 20 pa naprej, pa tako naprej. Skratka, jaz nekako potrebujem na drugi strani, mislim tako, da sem jaz mirna, a ne, približen nekoga, ki je že toliko odgovoren zase in razmišljujoč, da se je sam odločil za ta korak. Ali pa malo mogoče na pobudo in poriv, ampak da se jaz pogovarjam z klientom, da ni v zadnji klient, recimo mama. Razumem. Recimo tako. Tisto se ni dobro izkazalo zame v tem smislu. Jaz mislim pač to, kar smo prej govorili, mojih vsebin je pol tam nekaj preveč, ki sem prepričana, da bodisi drugi, ki imajo neke druge afinitete ali pa so se drugače izobraževali, pa ne vem kakorkoli, ampak jaz mislim, da je to čisto človeška plat. Zdaj, jaz sem tudi prepričana, sicer nisem specializirana, ampak jaz sem prepričana, da ljudje, spravi jaz vsakmu, ki se vključi k meni ali pa ki pride nekako na prvi pogovor mene spoznati, mu tudi takoj povem, da bo po prvi uri vedel, a mu jaz sedem kot človek. Ja, kar je tudi pomembno. Ne? Ker kaj bi bila moja specialiteta, je to, da sem takšna, kakršna sem, v tem smislu in da ti si rekel, da sem druga, ali da, kako si rekel na začetku, da ni podobnih ali veliko, da nisi srečal, ne vem. Ampak v glavnem to ti mora sesti, moj način ti mora sesti. Ja, to si predstavljam, ja. Nisem mogoče čist tako, verjetno, ja, tako. Tvoj način mora človeku sesti. Recimo, meni zelo sede način komunikacije s tabo in zato mi je bilo vedno ful lušten. Ko smo delali skupaj, ampak si pa predstavljam, da ti mora to sesti. Mogoče to ne sede vsakmu, ali v tem smislu, ne vem. Ampak to mislim, da velja za vsakega psihoterapeuta. Jaz tudi mislim. Pa komu drugu ne bi. Exactly, in zato mi je važno, da ljudje vejo, da ne rabijo oni, mislim, da imajo oni izbiro, da smo različni. In prosim, to veš, tako ne sem mučati, ne rabiš se matrati, v tem smislu, ali pa se neki siliti za to, ker nič ni narobe s tabo, če misliš, da se z mano ne bi Ja. Tako da v tem smislu nimam pa nekih, ne vem, da bi pa posebej rada delala pa z neko, ne vem, ali motnjo, ali z neko boleznijo, ali pa ne vem, nekaj, ali pa mislim, sploh se načeloma jaz, da rečem, moja klientela, če tudi tako jo poimenujem, so bolj, to niso ljudje, ki, se pravi, po večini so to highly functional ljudje, se pravi, ki ali pa preprosto mi vsi, ki v nekem življenjskem trenutku ugotovimo, da je vsega preveč. Tako smo, mislim, da je čisto vsak tam pri 30-35 enkrat, what the fuck, jaz to mislim, to se za življenje kar naenkrat zakomplicira, mislim, s familijo, službe. Zadeva postane resna, v tem smislu ljudje mislijo, da ne. In problematike okoli tega, in pa seveda pa partnerstvo, pa to, pa karijere, pa mislim, takrat se ti to dogaja, in to se mi zdi, da delam dobro. Da znam na ta način to bi jaz tudi te v šacu, se pravi, da si nekomu en tam down to the ground odgovornik, ki je marsikaj že ima track record lastnega življenja in izkušenj in plus neka teoretska znanja, da to sestav. Mislim, si predstavljam, da to je res najboljša ali pa support recimo ljudem, ki imajo neko recimo psihiatrično obravnavo, recimo medikamentozno, sicer so pač jemljajo neke psihofarmake, antidepresive, ne vem karkoli, pa neka neko suportivno, nisem, ali pa sodelujem z psihiatri, pa jih napotim tega človeka, pa ostane v neke, v tem smislu, ko se dovolj ujača, pa potem lahko kakšne spremembe ali pa
karkoli počne in tako naprej. No, v glavnem. Ta partnerska je pa relativno nova zadeva, zato zdaj se pripravljam, da pišem svojim matičnemu združenju Sloventa, da moramo v zvezi s tem nekaj narediti. Jaz mislim, da je vedno večja potreba po partnerski terapiji, da smo zamudili, se pravi, mi imamo to neko Gostečnikovo, teološka fakulteta, Gostečnik je tam nosilec tega primera, oni imajo to družinsko in ne vem kakšno že, pač in doktorati s tem in so ta prostor zavzeli, ki jaz ga sicer ne moram o njemu to govoriti, ampak mi smo ga tukaj malo zamudili. V tem smislu, da mi transakcijska analiza, ki sicer je tako ali tako izhaja iz neke skupinske terapije, skupina pa smo že trije, se pravi, je partnerska skoraj v skupinski, če hočeš, ni nekega posebnega poudarka in posebnih tehnik. Mislim, se tega je ogromno, sploh ni noben problem, jaz pač sledim marsičemu, berem in tako naprej, ampak se mi zdi, da nam manjka v teh časih, v družbenih časih, če greva čisto širše, če ima cerkev priprava na zakon, imajo to zelo lepo narejeno za tisti, ki so verujoči, ali pa jim je to blizu, recimo, je ena cela kup populacije, ki jim to ni blizu in ne bi šli, oni zares nekega programa, da bi bilo to normalizirano, da gremo malo, se preden se mogoče odločimo za, ali pustimo zdaj to poroko, ampak za neki, ali pa da greva, da sta dva partnerja se vključita za en let, da greva malo se mi dva pogovarjati, da imaš ti neke osnove, nekega razumija to, kar smo mi na delavnicah delali in tako naprej. Ne bi bilo to super, če bi to vsak par slišal, pa mogoče še malo uterjeval v tistih parih urah z nekom, v smislu nekega svetovanja. Mislim, ali bom pa sama to naredila, ampak družba to potrebuje, zato ker zaradi krize družbenih vrednot imamo mi tudi krize v mikro teh celicah družinskih in tako naprej, ker te sistemi ne delujejo kot v točki. Mi smo vezani na to, mi nekje moramo začeti, če smo govorili na začetku v šolstvu, s šolstvom vred, pa še tukaj malo, da mi mogoče te spremembe naredimo iz skali gor. Misliš, da so to družbene vrednote ali to izhaja iz tega, ker včasih je pač nek par že skupaj držala že nuja. Vsaj do pred 100 let se je večina človeštva ukvarjala samo s tem, kako bojo preživeli. Danes pa te nuje pravzaprav ni več, marsikje tudi otrok ni več, da bi to skupaj držali, oziroma to ni nek faktor, ki bi več skupaj držal v percepciji nekaterih. In pol ni veziva. Dobro, cerkev se gre na svoj način to vezivo, ki pač je kakršen je. Ampak to se strinjam, mogoče na... Jaz mislim, da ne bi bilo velike razlike med temi, kaj je tisto vezivo. Če pogledava cerkveno, ne vem, zares ne vem, ampak... To ne vem, ker res tudi ne vem resnično. Malo na pamet lapava, ampak se ne more biti drugega, kot vzajemno neko, pripoznavanje, spoštovanje, naučiti se poslušati, razumeti, da nekdo, da mora biti nek varen prostor, kjer lahko izrazim svoje stvari. Mislim, da se v bistvu, seveda ne gre samo za komunikacijske veščine, lahko pa tam začnemo, pa pol za problemi, ki nastanejo, zato ko smo nekaj povedali, ne moramo pol nekaj narediti, ampak problem v partnerstvih je, da vsak partner v zakon pripelje v bistvu svojo bolečino iz svoj ruzak. In se v bistvu poročajo ti ruzački v upanju, da bojo zdaj pač tokrat pa speljali mogoče s to osebo pa drugače. In skratka, se pravi, če malo tako rečem, se partnerji prizadanejo in kregajo okrog stvari, ki sploh niso tukaj in zdaj, ampak so od nekoč. Od nekoč. In veš, take stvari slišati, pa tako malo, pa kaj bi bilo pa to za naju, pa kaj sem pa jaz prinesel, pa sploh normalizirati te težke pogovore, ki so, mislim, težke. Lahko so čisto samo zvedavi, Kdo si ti v bistvu res, pa res ti, Madonna,
Da se, ne samo v terapevtskih družincah, da bi se te stvari pogovarjali, ampak vsake. Za vse obstajajo tudi neke igre. Ampak, hočem reči, kdo si ti, res? Ne? Všeč mi je bilo to, kar si rekla, da če ne boste v okviru združenja, bom pa jaz. Ja. To mi zelo rezonira na moje stvari. Tudi jaz nekaj provam, če pa se ne zgodi nekaj, bom pa jaz. To je še ena podobnost. Ja.